Dobro su si bili, su svi prijatni izbrali dogodek ali delavnice po svoji želji, oziroma tisto, kar im letošnji kulturni maraton ponuja. Ob 11. pa se bomo vsi zbrali v programu Kajuh in prisluhnili koncertu pevskega zbora in orkestra. Teh delavnic in dogodkov je pa 18, če koncert še je zraven. In sicer imamo 4 recitale avtorske naših dijakov v okviru federovanja 2018 letos, pa v okviru recitala z naslovom Jaz in on zmoremo skupaj. Potem imamo goste, našo nekdanjo dijakinjo Evo Kovač in kitarista Uroša Eferla, pa predstavitev pesniške zbirke Bernarde Jelje, naše knjižničarke, in pa recital ob Prešernovem prazniku v Cankarjevem letu, tako da smo združili Prešerna in Ivana Cankarja. Potem imamo dve predavanje, eno je naslov na naslovu Kultura sveta. Naša kolegica bo predstavila tri svojih potovanj in predvsem poudarila drugačnost oziroma kulturo, da kultura smo ljudje. Potem mi pa imamo jezikovno predavanje našega kolega Marka Wolfa o jezikovni teoriji Čolskega. Delavnice likovne, že tradicionalno postavljanje razstave. Letos je postavila naša dejakinja, zdaj študentka Akademije za likovno umetnost. Arhitekturno delavnico vodi študentka arhitekture, tudi naša dejakinja. Potem pa računalniško oblikovanje risank. In pa v Galeriji sodobne umetnosti, prav tako naša dijakinja, zdaj tam ta zaposlena Maja, vodi delavnico v virtualni razstavi. Potem pa so tradicionalne že plesne delavnice flamenko, ki ga bo predstavila bivša dijakinja, predvsem na dijakov, ki se učijo španščino. Potem sodobni ples in pa mažorete, tukaj so vsta delavnice, ki jo pripravlja naše dijakinje. Imamo pa še debato, in sicer debatirajo letos o kulturi jezika na slovenščini. Imamo pa še dve delavnice v tujih jezikih, v francoščini gledališko delavnico, ki jo pripravljamo v sodelovanju s francoskim inštitutom v Sloveniji, in pa v angleško delavnico, ki nam bo predstavil Jared, to še nam bo predstavil irskega